če imaš dobro obleko, pa res, da ti vse dobro pristaja, mislim, da ti to daje tudi neko samozavest, pa tudi že karakter človeka obdarja. Za obleko je nujen kvalitetni material, potem kroj 100% narejen, ne? Potem tudi 100% izkrojeno, šivano, točno tako, kot je vse določeno. Praktično se nekje zlije z karakterjem tega človeka oziroma njegovim lastnostmi. Sem Branko Vratar in sem krojač. Za tekstil sem se v bistvu odločil po predlogih staršev, da sem se pisal že v srednjo tekstilno šolo, po osnovni šoli v Murski Soboti. Po srednji šoli sem potem še nadaljeval študij v Mariboru. Potem sem 13 let delal v tovarni Mura. Glede na vse situacije in smeri, kako so se odvijale, sem potem že pred propadom te firme praktično odšel delati za tujo firmo v Rusiji, za katero sem delal 7 let. To sem v bistvu vzel kot osnovo za to, da bi se lahko začel ustvarjati neko svojo pot. Moje stališče je vedno bilo, da firma vsaka bi mogla iti, če je osnovana na neki dobri podlagi. Jaz sem pa to svojo firmo ustanovil na tak način, da sem vse gradil praktično na svojem znanju. In preko znanja potem skušam to firmo tudi postopno razvijati in širiti. Izdelava oblek, katero jaz trenutno zdaj delam, to ni serijska proizvodnja, ampak delam praktično oblačilo po meri. Vsak kupec ali naročnik, kateri pri meni jemlje obleko, si lahko izbira vsaki detalj na obleki, kaj si želi. Tudi oblike, fazon, ovratnikov, detalj žepov, notranjosti. Potem je tista obleka, res se vidi, da je to njegova obleka, pa njega naredno. Vsako želji praktično lahko se naredi. Pri izdelavi moške obleke je vsaj 250 različnih operacij. Vsaka operacija se mora na 100% narediti. To se pravi tudi kot je šiv, kot je likanje, končno likanje. Natančna izdelava vseh detajlov, kot so luknjice, prišivanje gumbov. Danes obrti take se verjetno težko bi se kdo naučil, ker mora se potem učiti vse iz nič praktično. To traja, ne vem, mogoče 50, 60, 100 let. Da se to vse to dodela, pa to, da pride na nivo, res prestižne firme, dobre firme. Jaz smatram, da sem jaz samo začetek v tej verigi razvoja moje firme. Računam tudi na mojo sinova. Razvoj firme pa računam na praktično razširiti vsaj po Evropi. Jaz sem vedno mnenja, da Slovenec je dobro, da posluje z svetom, pa za Evropo živi pa v Sloveniji.